Pozdravljeni, danes bomo govorili o Pascalovem načelu in tlaku v tekočinah in bomo takoj v bistvu pogledali, kaj je to. Torej, najprej pa torej o Pascalovem načelu. Torej, tukaj zgore imate naslov, torej najprej bomo govorili o Pascalovem načelu. Gotovo so seznanjeni v bistvu s stiskalnicami, ne, recimo po domače preša, ko stiskamo pač grozdje, ki ga prej seveda zmeljamo z mlinom, ali pa dvigalkah hidravličnih, ne, tudi tisti, ki se upravlja v avtomehaničnih delavnicah, razen tam pač imamo pač tudi pumpo, po domače povedano, ki se pravi opravi svoje delo. No, kaj bi zdaj bilo Pascalovo načelo, kako je povezano s tem? Torej, v bistvu, če pogledamo naslednjo zadevo. Spoznali smo tlak, ne? Rekli smo, da tlak je v bistvu pravokotna komponenta sile na površino. Torej, če je že pravokotna, potem ne rabimo nobenega kota, smo rekli upoštevo. In recimo, da imamo zdaj takle primer. Imamo dva bata, na levi strani je recimo ta bat, presek bata manjši kot na desni, ne? Torej, presek bata, mišljeno, torej, če ga pogledamo dol z vrha, ne? Z ptičje perspektive. Bi rekli nekako osnovnošolsko. Tako, krog, zdaj, ja, se imam tu krog, no, ja. Malo lepše izgledano. Je mišljen v bistvu presek bata. Torej, presek je pi krat r na kvadrat, pri čemer je r, se pravi, radij oziroma polmer. Ne? Radij oziroma polmer. Tako. Zdaj, to je pa narisano od strani. Torej, dva bata, se pravi, noter pa nalijemo pač tekočino. Logično je, spravi olje, recimo da to olje, lahko je bila voda. V stiskalnicah je olje, to je tudi zaradi vseh mazanja, torej viskoznosti vseh teh lastnosti, ne, jih voda pač nima. Torej tole črtka, no, je tekočina in vzamemo torej dva v bistvu pokrova, ne. Tu je eden pokrov, torej krožec, ne. Pa na desni strani, ne vem, zakaj imam zdaj težave s risanjem teh krožcev, ne. Jasno, okej, kakorkoli. Zdaj, torej, recimo, da je na desni strani avtomobil, lahko bi bil tudi slon. Ali pa karkoli drugega, ne, konec koncev. Nekaj masivnega. Znači, imam malo risarskega talenta, ne? Torej, nimam kaj dosti. Avto. Recimo, ne? Torej, avto je kar bistveno težji kot mi, ne, se pravi, 12-krat težji, še več, ne, lahko. Kako je mogoče, da nekdo v bistvu dvigne tale avto?
Lahko bi se, v bistvu, tole postavil samo en človek in bi ta avto dvignil. Zakaj? Torej, pogremo z vidika tla. Torej, sila, ne? Če potegnemo vzporednico, takle, ne? Lahko nekdo logično razmišlja, da v tej točki tukaj, to se pravi, to je presek tega le vata tukaj S1, tega le S2, in lahko nekdo logično razmišlja, da v tej točki tukaj, to je točka 1, pa v tej točki tukaj, če narišemo vzporednico, T2 je tlak enak. Se pravi, tlak v točki 1 je enako točki 2, tlaku v točki 2. Zakaj? Zato, ker se TT2, se pravi človek in pa avto, se pravi, zakoliko se pravi, se ta spusti, ne? Se pravi, zdaj bi se ta spustil na neko, se pravi, na neko višino, recimo sem, tale bat bi šel gor, ne? Dol, ne? Za neko razdaljo, avto bi se pa dvignil, se pravi, za neko razdaljo, ampak za manjšo, ne? Torej, spustil bi se tale bat za S1, ne, za neko razdaljo, ta pa za S2. S1 je vedno večje kot S2, ampak tlaka pa sta enaka. Ne. Torej, kaj to pomeni? Zdaj, ne, zdaj, visu, če je manjša površina, ne gremo pogledat. Zdaj, na levi strani imamo torej F1 ulomljeno z S1, na desni strani pa imamo F2 ulomljeno z S2. Ne. Se pravi, F1 je teža tega le človeka tukaj, ne? Ki kaže dol, se pravi F1. F2 je pa teža avtomobila, ne, ki je bistveno večja. Ne. Daljšo puščico naredimo, se pravi F2. In kaj to pomeni? Ker je na levi strani presek manjši, S1 manjša, je tudi manjša sila. Ne. Na desni strani pa bomo večji presek in večjo silo. Na ta način sta tlaka enaka. Torej, kaj to še enkrat? Manjši presek vata, manjšo silo rabimo, da na drugi strani dvignemo nekaj težje breme. Po drugi strani pa zato uporabimo večjo pot. Ne? Se pravi, dlje dol. Ne? Tako, ne? Zdaj, te zadeve v pač, hidravličnih, pač, v bistvu, pač, teh dvigalkah, počnejo črpalke, ne, v bistvu z enega konca v drugega črpajo, ne, ampak ravno po tem principu manjša sila, manjši presek. In torej to je enačba za Pascalovo načelo, ne. In tukaj boste dobili torej tudi nekaj nalog v povezavi s to enačbo. Torej, s Pascalovim načelom. To je Pascalov načel. Dobro, torej gremo še na tlak v tekočinah. Ne? Torej, če zdaj vse pobrišemo. Torej, prikaz tega Pascalovega načela, še preden gremo na tlak v tekočinah, imate tu. Ne? Torej, damo sem neko, torej, manjši presek bata tukaj, le, ne? Damo sem neko težko, se pravi, se tukaj torej, gladina vode dvigne gor. Ne? Torej, ampak za manj, kot se je pač, torej, glede na tlak. Bomo videli potem, za koliko se dvigne, bomo pogledali. Ne? V redu. Ampak zdaj prvo na tlak v tekočinah. Torej, govorimo o tlaku v tekočinah. Zdaj, tukaj imamo barometer, ki kaže na tej konici, torej moramo čisto točno nastaviti, zato težko naredimo,
Ampak tik nad vodno gladino, ne, je tlak približno 101, ne. Gremo pogledati, na koliko decimalk se splača to zaokrožati. Ja. Bomo zaokrožili na eno decimalko, ne. Pa je to, ne. Tukaj je visotlak 101,4 kilopaskale, ne, nad vodno gladino, pa si lahko tole narišite, pririšite zvezek, torej zdaj govorimo o tlaku v tekočinah. Torej, v točki nad vodno gladino, tukaj nekje, tik nad vodno gladino, ne, je v bistvu zračni tlak, ki ga poznamo. Ne, ne vem, zakaj to počne zopet tako. Ne, sorry. Okay. Okay. Dobro, ne? In potem, če se v bistvu, torej tlak je približno en bar, ne? En bar, torej en bar je 10 na peto paskalov, smo se spomnili iz prejšnje ure, ne? Tako. In ta en bar, torej približno 10 na peto paskalov, bi moral kazati tale pač naš merilnik. Drži, zdaj to je 101,4 kilopaskale, ne, je tukaj v tej animaciji oziroma simulaciji, ne. Če tole pomnožim s 1000, ne, imamo 101,400 paskal. Tako, ne. Zdaj, to je približno 100 tisoč, ne? Torej štima tudi tale animacija. Ne? Zdaj pa se bomo potopili en meter, se pravi, to je na gladine, zračni tlak označujemo z indeksom ni p, pa indeks ni zraven. Torej na globini nič metrov. Zdaj gremo en meter globoko in gremo pogledati, kaj se bo zdaj zgodilo. Tule nekje, tako ne, 111,1 bomo dali, ne. Zbraj na enem metru, to je ena, lahko jih z indeksom označimo 111,1 kilopaskal. Oziroma takole, ne. Potem na 2 metra, pa še na 3 metre. Pa lahko pogledamo, kaj se zgodi. Tako 120,9 na 2 metrih. In na 3 metrih. Sto trideset cela sedem. Tako. Torej, in zdaj, kaj bi nekdo opazil, ne? Zdaj, če bi šel pač, se pravi, kaj zdaj nekdo opazi, ne? Se pravi, razlika je vedno en meter, pa gremo pogledat, če vzamem torej kalkulator, ne? Tako, ne, in od nič do en meter, ne, razlika med tema dvema vrednostma.
se pravi 9,7 kilopaskalov. Pa tukaj med enko pa dvojko. Torej 9, zopet med enko pa dvojko 9,8, ne? In pa se pravi tu na koncu še, ne? Se pravi zadnja, ne? Prav tako 9,8. Torej, zdaj tukaj bi lahko sklepali, ne, da v bistvu za vsako globino, ko gremo za vsak meter dol, je v bistvu razlika enaka, ne. Torej, za vsak meter globine tlak naraste za 9,7 kilopaskala oziroma približno za 9,8, bomo rekli 9800 paskalov, ne. Tako, ne. Torej, ja, ne, približno 10 na peto, se pravi, ne, ni na peto, potem bi bilo pa torej to 100 tisoč, ne. Torej, za 9, se pravi, 0,8 kilopaskal, ne. To je kar, se pravi, neka številka, ne. Pa, bomo pogledali, kaj lahko torej iz tega zdaj sklepamo, ne. Torej, za en meter toliko, na en meter, koliko bi bilo torej za 10 metrov? To imamo zdaj vodo, ne, to je konkretno bo v simulaciji voda. 1000 kilogramov na kubični meter ima voda, to je koristno vedeti na pamet, ne, zrak ima približno en. Odvisno od temperature, seveda, ne. Na 10 metrov pa torej lahko sklepamo, torej 9, 10 krat več, ne, se to je logično, ne, torej 10 krat več, se pravi 98 tisoč paskalov, oziroma če zdaj zaokrožimo, ne, je to približno 100 tisoč paskalov, ne, se pravi 1 bar. Torej 10 metrov višinske razlike vode, se pravi voda, 10 metrov višinske razlike pomeni 1 bar. Se lahko iz tega naučimo. Oziroma 10 na peto paskalo. Torej, kako bi zdaj dobili nekje v globini, v neki točki, zdaj, če še, se pravi, lahko, če imamo vodo, ker uporabljamo to logiko, ne? En bar je pa 10 na peto paskalo, ne? Lahko pa gremo po enačbi, ne? Torej, kako je zdaj v neki točki, tukaj v vode, ne? Se pravi, to je tlak P nič, tukaj je tlak P in je tukaj globina H. Torej, tlak na neki točki, na neki globini, P zračunamo tako, da vzamemo torej zračni tlak, ne, plus torej še razlika tlakov v vodi, ne, torej tista razlika, kako se potopimo za vsakih 10 metrov en bar, to lahko zdaj zanačbo napisamo. Torej, gostota tekočine, ne, ni nujno, da zdaj to voda, zdaj, če voda vzameš pač 1000, krat težni pospešek, ne, ni vse, ali smo zdaj na Luni ali na Zemlji, čeprav smo zdaj na Zemlji, krat globina oziroma delta H, H oziroma delta H, lahko kar rečete H, no. Ja, ker delta H, ne, ker če bi se dvigovali, potem pa če je plus ali pa H, ne, log H, kakorkoli. To je pa zdaj enačba dve, ne. Se pravi, v to enačbo 2, ne, se pravi, ki govori o tlaku v tekočinah, vedno tlak v paskalih, gostoto v kilogramih na kubični meter, težni pospešek je v metru na sekundo kvadrati, tako 10 lahko vzamete H pa obvezno v metrih. Če tega ne naredite, dobite napačen rezultat. V redu, tudi to boste dobili kako nalogo za rešiti. Ne. Ja, zdaj, če imamo vse podatke, ne, zmerimo v, imamo neko neznano tekočino, gostoto, ne, neznane tekočine, vemo vse podatke, vzamemo barometer, nekje v neki globini zmerimo tlak, vemo, kako je zračni tlak, vemo, kako je globina, na kateri smo zmerili tlak, lahko celo zmerimo gostoto, ne, tudi na ta način se da določiti gostoto, ne. Zato boste za domačo nalogo, ne, se pravi na ta način, ko sem zdaj tudi potapljal zadeve, ne,
napolni rezervoar in boste s pomočjo barometra, tu ga potegnete dol, ničesar drugih podatkov ne spreminjate. Zmerili, postavili neko globino in zmerili gostoto te zdaj neznane tekočine. Ne vemo pač, koliko je, ampak. Ne. To je to. Še ena stvar, se pravi, je treba poudariti. Zdaj, tukaj imamo posode, dveh različnih oblik. Kar bi nekdo mislil, da je zdaj pač to, ne. In da. Mar si kdo misli, da tu, ker je bolj spodaj, voda bolj pritiska po njegovi logiki, ne, torej na stene in je večji tlak. Gremo pogledat. Na 2 metra, 122 približno. 122. Torej, meritev pokaže, da je vse en. Torej, tlak ni odvisen od oblike posode, ampak samo od globine, kako v globino gremo. Sedaj v nadju imamo samo globino. Ne? Torej, neodvisen od oblike posode. Bistveno je samo, kako globoko se potopimo, ne? Torej, kako globoko gre pa ta plač. Torej, če bi bila razlika v tlaku, ne, potem bi se tudi voda morala pretakati z mesta, kjer je večji tlak, na mesto, kjer je manjši tlak. Tako, torej, domača naloga je znana, zraven računskih nalog, dveh računskih nalog je potrebno določiti še gostoto te neznane tekočine. Lepo se mete in se vidimo.